Torej, dober večer vsem skupaj, dobrodošli nazaj na Parabellum. Kmalu bo seveda spregovoril polkovnik Stirpe, vendar sem pred tem želel nekoliko pojasniti vprašanje Federa, na katerega se mnogi osredotočajo. Kot veste, smo na kanalu pogosto poglabljali notranje spore. Pogled na vodenje vojne med nacionalisti, bolj klasično vojsko in seveda tudi različne poglede na diplomatski pristop. Torej, notranje službe, vojaške službe in vse ostalo. To je precej pomembno, ker je Federo sam objavil video, v katerem govori o razlogih za svojo razrešitev. In zagotovo je bil ključen člen kampanje, ki jo vodijo Ukrajinci. Tega še nisem našel s podnapisi. Ga bom dal v ozadje, samo da vam povem, kaj je rekel, in je precej zanimivo, ker ni nekdo, ki bi ovinkaril, torej govori zelo neposredno in odkrito. Pravi, da mu je Zelenski ponudil položaj svetovalca, da bi ostal v ekipi, vendar je to vlogo zavrnil. Potrdil sem spor z generalom Oleksandrom Siskijem, vrhovnim poveljnikom oboroženih sil, in njemu pripisal odgovornost za mojo razrešitev. Pravi, da je predlagal radikalne ukrepe glede osebja, vključno celo z zamenjavo vrhovnega poveljnika in načelnika generalštaba. Nimamo druge izbire, če želimo premagati sovražnika na asimetričen način, z minimalnimi izgubami, kjer so sposobni voditelji in poveljniki cenjeni in ne odrinjeni na rob. Siski je rešil našo državo leta 2022 z uspešnimi operacijami in njegove vloge ne smemo podcenjevati. A vojna se je spremenila, pravi Federov. Nismo uspeli rešiti težav z mobilizacijo in drugih brez nove družbene pogodbe. Prodajamo laži, kaos in odgovornost. Moramo radikalno spremeniti svoj pristop, Ukrajinci si to zaslužijo, ukrajinsko ljudstvo ni šlo na ulice zaradi določenega ministra, pravi Federov. Ukrajinsko ljudstvo je šlo na ulice, ker je bila pobuda na bojišču in v zraku prevzeta. In se je smer spremenila. Ukrajinci čutijo, kadar nekaj ni utemeljeno na vrednotah, ki jih gojimo tukaj. Zelenski mi je predlagal, naj ostanem v ekipi ali v kakšni drugi vlogi, a sem to zavrnil. Ampak odločitev, pravi, je bila sprejeta. Ključna točka, ki je po mojem mnenju prav kulturna točka, je, da ima Federov 35 let. Ima močne povezave s Silicijevo dolino. Zagotovo je nekdo, ki ima pogled na stvari, ki močno nasprotuje bolj sovjetskemu pogledu, kot ga ima sirski, kjer želi imeti nadzor nad vsem. Ima privilegiran in oseben odnos z Magyarjem, tistim, ki si je zelo želel tovrstno operacijo in so se med seboj prepletli. Dodatna pričevanja, ki jih boste našli tudi v virih, govorijo o tem, da so se generali stare šole smejali predstavitvam s prosojnicami, ki jih je pripravljal Federov. Poleg tega obstajajo trenja zaradi načina, kako je bil denar porabljen. Federov je seveda vlagal več denarja v drone, oni pa so se pritoževali, da ni vlagal denarja v strelivo. To je bil njihovo najljubše. Torej obstaja popolna dihotomija glede načina spopadanja z vojno, po mojem mnenju pa gre tudi za vprašanje starosti. Pristopa Federova oni ne razumejo, jim je popolnoma tuj. Torej, vključujem polkovnika Stirpeja, čeprav je nekaj težav z računalnikom, ne vidim teorijo. Poglejmo, če mu uspe. Torej, v bistvu Federov poskuša uporabiti asimetrično metodo za soočanje z vojno, kar so si izmislili z droni. Medtem pa je bil na drugi strani sirski, recimo, predstavnik jurišnih bataljonov. Njegova ideja so bili jurišni bataljoni, veliko vlagati v te napadalne bataljone, take stvari, in iskreno povedano, to je eno od tistih virov, ki jih Ukrajinci nimajo v izobilju. Mislim, da je pehota je najbolj šibek sektor glede razpoložljivosti ljudi.
Torej, po mojem mnenju gre za mešanico pogledov, pa tudi za mešanico ljubosumja. Ker ta nova strategija vseeno deluje in zagotovo recimo preusmerja zasluge k nekomu, ki je nov in uporablja nove metode. Mi. Star je 35 let in to zagotovo moti. Pri vojakih, kot je sirski, tako da je med njimi velik konflikt. In poročajo, da naj bi Zelenskemu postavili ultimat. Ali jaz ali on. To poročajo isti ukrajinski časopisi. In zato je zelo verjetno, da je Zelenski v težki situaciji izbral tistega, ki ga je lažje žrtvovati. Tako poročajo ukrajinski časopisi. General Oleksandr Zelenski, povednik ukrajinskih oboroženih sil, ki se je spopadel s Federovom, je v objavi na družbenih omrežjih pozval, naj se osredotočijo na vojno in na učinkovito strategijo. Škoda, da je Federov že našel učinkovito strategijo. Zelenski je kot razlog za svojo odločitev, da zamenja ministra za obrambo, navedel napetosti med Federovom in Sirskim, ter to povedal v četrtek na tiskovni konferenci v Uriju. Pokazati, da če strani ne morejo rešiti problema, ga bo moral rešiti jaz. Po drugi strani je namestnik poveljnika ukrajinskih letalskih sil v četrtek odstopil v znak protesta proti odstavitvi Federova. V Ukrajini potekajo tudi različni protesti, ki jih organizirajo ljudje spontano. Medtem, dobrodošel, upamo, da za dolgo časa, glede na povezavo, kakorkoli ne skrbite, če se Crash vrne. Misliš, že to tista ista stara zgodba, ki smo že tolikokrat videli ponoviti znotraj Ukrajine? V smislu, da je sirski vedno v središču odločitev. Ali on, ali Zalužni, ali pa on. In pogled na jurišne enote za bolj konzervativen pristop. Zdi se, da je vseeno priljubljenec Zelenskega. V vsakem primeru, če mora izbrati med žrtvovanjem dveh ljudi, vedno izbere sirskega. Recimo, da mi stvar vzbuja določen zgodovinski spomin na obdobje, ki je minilo že pred več kot 100 leti. Vendar je to nasplošno klasičen primer, kjer znotraj uprave, tako civilne kot vojaške, obstajajo različna gibanja in skupine. Ukrajina in kjer obstajajo rivalstva. Moramo upoštevati, da je Ukrajina mlada demokracija v vojni, kjer močne osebnosti skušajo se uveljaviti tako iz osebnih, kot tudi domoljubnih razlogov. Ker ima zagotovo večina vpletenih ljudi svojo predstavo o tem, kako najbolje služiti državi. V tem konkretnem primeru je sirski predstavnik, lahko bi rekli, manj progresiven od drugih. Nekoliko bolj konzervativen in nekoliko bolj nacionalističen od drugih. Vendar pa je vedno težko najti oznako, ki bi jo prilepili na neko osebo in na tabor povezan s to osebo. Zato imam iskreno povedano težave, da bi se opredelil glede tega konkretnega primera. Seveda, kot sem že na začetku rekel, je z zgodovinskega vidika težko za tistega, ki ga zanima vojaška zgodovina, da ne pomisli na Cadorno in na splošno situacijo. Generalštab in vrhovno poveljstvo italijanske vojske med Prvo svetovno vojno. Vendar pa to morda niti ni. To je morda le primer, ker, ponavljam, vidimo le vrh ledene gore teh rivalstev. Ne vemo, kaj je spodaj, zato je zelo negotovo o tem razpravljati. Smo priča boju, ki ni toliko za oblast, ampak za smer, ki jo je treba ubrati. Ne gre za voljo Ukrajincev do boja. Gre za vprašanje, kako se boriti. In jasno je, da obstajajo različna mnenja na tem področju. In Zelenski mora to upravljati, ker je on sodnik, on je odgovoren za odločitve in bomo videli, kaj bo naredil.
Iskreno imam svoje osebno mnenje, vendar ne bi rad se preveč spuščal v to zaradi korektnosti do ukrajinskih kolegov, ki se soočajo s precej resnim problemom. Jaz, kot je rekla tudi Nadja, nimam težav, ker spremljam dogajanje, kritike Siskega in tako naprej, spremljam že od časov Drapatija, kot se prav spomni Winter Night. Drapati je bil še eden, ki je zapustil položaj prav zato, ker je želel reformirati novačenje in podobno, ter je prišel v spor s Siskim. Zdi se, da pri večini vprašanj glede reform ali drugačnega pogleda na to, kako voditi stvari, Siši dobro ali slabo, s podporo Zelenskega mu vedno uspe prevladati, ne glede na to, kdo je nasprotnik. Potem pa ni jasno, ali je imel Drapati prav ali ne, se mu ni uspelo narediti tistega, kar je želel. Tukaj je morda najbolj pereče vprašanje prav to, ker se je videla razlika, torej to, kar počne Federo, deluje. Pri Drapatiju nismo videli protestov, nismo videli plakatov, nismo videli niti velikih naslovov v časopisih. Preprosto je Drapati rekel, če to, kar želim narediti jaz, ni dobro sprejeto, bom šel delati nekaj drugega. Po mojem mnenju je največji problem ta, da obstaja objektivna potrditev med dejanji Federova in vizijo Sišija. In to je, po mojem mnenju, še bolj spodbudilo ljudi, ker obstaja objektiven dokaz. To skoraj da ni vprašanje mnenja, kdo ima prav, jaz ali on, ker stvar deluje. Zato je skoraj vsem jasno, da ima prav Federov. V tej zgodbi objektivna ocena je, preprosto reči, da je Siši konzervativna duša v okviru ukrajinskih oboroženih sil. O tem ni dvoma. Vedno je težko reči, ali imajo prav konzervativci ali progresivci. Vse je to odvisno od konkretnih situacij. To je kot razprava na splošno o novostih, ki jih prinašajo droni. Nekateri želijo staviti vse na drone, drugi pa jih želijo obravnavati kot nekaj dodatnega. Ampak ne kot samo po sebi zmagovalno orožje. Torej, pogovorimo se o tem, o zmagovalnem orožju. Pogovorimo se o tem, Đorđo, ker ja, v redu, droni so zagotovo orožje, ki zagotovo zmanjšuje izgube. Ideja jurišnih bataljonov Siskega ne temelji ravno na moči v smislu razpoložljivosti ljudi. To je zelo napadana postavitev, značilna za Siskega že od časov Bahmuta, od bitke pri Barzeve Ilovajsku, kjer je vedno imel zelo napadano postavitev, zaradi česar je bil kritiziran tudi v času Bahmuta, tam je dobil ime Mesar. In potem se lahko malo spomnimo, Cadorna, kaj ne? Ja, obstajajo. Zagotovo so neke stvari, imenujejo ga tudi general Javol. Slišal sem, da ga nekatere ukrajinske enote tako imenujejo. Kar spominja na Kajtla, ne, to je tisti, ki vedno reče, ja, poveljniku, stvar je v redu. Federova strategija deluje, ampak ali osvaja teren, ker mislim, da je potem to ključna točka. Droni povzročajo škodo, droni ugašajo luči, zmanjšujejo logistiko in tako naprej, vendar na koncu sami po sebi ne zavzamejo ozemlja. Torej, če vse staviš na tako imenovano vojno nadaljavo, lahko dosežeš velike cilje z vidika zmanjšanja podpore prebivalstva. In spraviš nasprotnika v težave, vendar je na koncu pešak tisti, ki zavzame ozemlje. In mislim, da prav tega ona dva ne vidita. Ne vem, mi ne vemo, ali Federov celo s pomočjo uporabe dronov trdi, da je mogoče zmagati samo z uporabi dronov in podobno. Mislim, da preusmerjajo vse vire na eno stran. Dejansko so del pritožb povzročili generali, ker se zdi, da je odvzel denar za strelivo v korist dronov, kar pomeni manjšo sposobnost na terenu. Misliš, že to pravi spor. Potem, glede bistva, torej uporabe sil. Jasno, ne vem, ampak recimo, da je tako in se lotimo te teme, kot pravilno predlagaš. Torej, govorim kot pehotni častnik. Najprej pehota. Obstaja splošno mnenje, da sta v oboroženih silah dve stvari. Pehota in potem je bojna podpora. Vse ostalo, kar ni pehota, je podpora, ker služi temu, da pripelje pehotnika do cilja.
Seveda je to konzervativno mnenje, priznam. A vendar je tudi preklemansko resnična že skoraj 10.000 let. Torej, odkar so se ljudje začeli bojevati. To je dejstvo, jasno. Potem greš razpravljati s kolegom iz letalstva, kateremu pogosto rečem, ti si podpora, ti služiš meni, da lahko zmagam. On bo seveda imel kaj za pripomniti glede tega in to popolnoma razumem. Da, opazil sem, vsak ima tendenco, da svojo vejo vidi kot najpomembnejšo. Vi ste tiste pikice tam spodaj, ne, tam dol. In potem je jasno, da bova z dialogom med menoj in njim prišla do najbolj ustrezne rešitve. Zakaj? Za tisto, kar je nacionalni interes. Nacionalni interes pa je lahko nekoliko v nasprotju z logiko. Glavni rod vojske, vse ostalo pa je podpora. Naprimer, Italija si zaradi svojega strateškega položaja ne more privoščiti razmišljanja na ta način. Za Italijo imata mornarica in letalstvo neizogibno, vsaj v tej zgodovinski fazi, prednost pred kopensko vojsko. Iz preprostega razloga, ker na mejah nimamo nobenega sovražnika, so naši potencialni sovražniki daleč stran, zato zahtevajo projiciranje operativnih zmogljivosti države na daljavo v okviru zavezništev. In če projiciramo sile na daljavo v okviru zavezništev in koalicij, to veliko bolj počnemo z mornarico in letalstvom, kot pa z vojsko. Ni kaj dosti za narediti, saj bi projiciranje pomembne vojaške sile na 10.000 kilometrov daleč zahtevalo takšno število vojakov, ki si ga sploh ne moremo privoščiti. In nihče niti si ne upa tega predlagati. Mi bi lahko poslali nekaj brigad na 10.000 kilometrov, ne moremo pa poslati celih armadnih korpusov. Lahko pa pošljemo mornariške bojne skupine, lahko pošljemo izjemno pomembne operativne pakete letalstva. Torej, v skladu s tem, da se na ravni Italije v tem primeru daje prednost temu, kar jaz imenujem podpora, vendar ne za Italijo, temveč za zavezništvo, v katerem je vključena. Če govorimo o Ukrajini, se zadeva spremeni, ker Ukrajina ne potrebuje projiciranja na velike razdalje. Ukrajina se bori doma. Zato je razumno, da obstaja podpora za boj, nato pa tudi dejanska sila, ki se mora boriti na terenu. Vendar pa nasprotujem eni stvari, ki si jo rekel ti, in sicer temu, da gre za osvajanje ozemlja. Ker je to vojna izčrpavanja, ne vojna manevrov. V trenutku, ko se bije vojna izčrpavanja, ključna stvar ni ozemlje, ker je ozemlje običajno sporno, v zelo majhnih količinah. Vedno govorimo o desetinah kilometrov, nikoli o stotinah. Zato postane prednostna naloga uničenje zmogljivosti nasprotnika in ohranjanje lastnih zmogljivosti za uničenje nasprotnikovih zmogljivosti ter ohranjanje svojih. Bojna podpora dobi prednost pred manevrskimi enotami. In v tem smislu je treba dati prednost vsemu, kar omogoča izvajanje ognja in manevrskih dejavnosti. To pomeni kinetično sposobnost za udarjanje posameznega sovražnika, posameznega orožnega sistema, posamezne nasprotnikove zmogljivosti neprekinjeno. Namesto, da bi uspeli potisniti naš manevrski potencial naprej, da bi osvojili ozemlje, ker je cilj izčrpavalne vojne pripeljati nasprotnika do zloma zaradi izgube zmogljivosti. Ko nasprotnik nima več sposobnosti nadzorovati ozemlja, mu ne preostane drugega, kot da se umakne. In na tej točki se ozemlje ponovno pridobi na nekinetičen način. Mislim, da je prav tukaj bistvo spopada. V zadnjem letu se je Sirski trudil ustvariti dodatne jurišne enote. Jurišne enote
Torej je želel zavzeti ozemlje, razen če ni želel iti v nekakšno izmenjavanje napadov in podobne stvari. Medtem pa je ta uporabil strategijo, ki ne zavzema ozemlja, ampak povzroča veliko škode, natančno tako, da slabi ruske zmogljivosti. Tudi s tem, da podpira določene fronte ali ustvarja krize na drugih, kar seveda preusmerja vire. Rad bi te vprašal tole, če analiziramo, kako se je ta kampanja začela, zakaj se je začela tako? V začetku smo videli znamenite napade vzdolž avtoceste Mariupol-Melitopol, ki vodi na Krim. Videli smo izolacijo, priprava bojišča. S tem, ko so napadali mostove, so želeli še bolj podaljšati to logistično linijo. Ampak to so le plasti večje strategije, kot smo videli. Jaz bi to skoraj razdelil v 3 glavne kategorije. Torej tisti taktični na prvih 20-40 km, potem nekoliko bolj operativni na ravni 80-100-120 km. Kar so naredili na Krimu, v koridorju, in potem smo prišli do tistega strateškega. Vse te so se bolj ali manj naložile v istem obdobju in seveda so bile vse usmerjene k doseganju nečesa. Pred 4 ali 5 meseci sem imel prenos v živo, ki se je imenoval Preverjanje medveda, kjer so številni analitiki OSINT opazili, da so Ukrajinci 6 mesecev vodili posebno kampanjo za uničenje Panzerbucka, pancirja, Buka, S-300, S-400 sistemov za zgodnje opozarjanje, vse to na tem območju tukaj. Torej, koridor Zaporožje, jug Hersona in Krim, kar je seveda bil uvod v nekaj drugega, ker sicer ne greš uničevati nečesa tako specifičnega, če ne nameravaš nekaj storiti. Zdaj že 2 tedna spremljamo napad na Azovsko morje, ki se je prav tako pojavil izdič, kampanjo proti ladjam na Azovskem morju. V 2 tednih, ne pravim jaz, obstajajo vsi videoposnetki. Potem med pogovorom, če želite, jih lahko dam tudi ozadje. Govorimo o 150 zadetih ladjah od tega. Približno 120 v Azovskem morju in okoli 40 drugje. Celo v Črnem morju. To jim je uspelo, ker so ustrezno zmanjšali ruske obrambne in zgodnje opozorilne zmogljivosti. Kaj še lahko pričakujemo? Ali pa je bila to le češnja na torti neke strategije? Izbira ciljev je vojaška veščina, ki je precej mlada in se je razvila razmeroma nedavno. In temelji na 2 specifičnih sposobnostih, oziroma na 3 specifičnih sposobnostih. Prva je obveščevalna dejavnost, to je sposobnost prepoznavanja ciljev. Druga je sposobnost natančnega izračuna dometa. Dejanski trenutni položaj cilja. To pomeni, da če je cilj gibljiv, je treba vedeti, v katerem natančnem trenutku je na katerem mestu. Tretja sposobnost je, da lahko zadeneš tisto točko z absolutno natančnostjo. Nič ne pomaga, če poznamo točne koordinate neke točke, če nimamo sposobnosti poslati nosilca na te koordinate z absolutno natančnostjo. Kombinacija teh 3 sposobnosti je privedla do vojaške umetnosti ciljanja. Ciljanje je nekaj, kar se preučuje in dolgoročno načrtuje. Mi ne iščemo ciljev danes za jutri. Mi moramo zračunati cilje, ki jih moramo zadeti danes. Tako da bo lažje zadeti cilje jutri, ki morajo na to omogočiti dosego ciljev pojutrišnjem. Verižna reakcija, tako da bomo čez 6 mesecev ustvarili pogoje za zadetek teh drugih ciljev, ki postopoma povzročajo vedno hujše posledice za sovražnika in vedno bolj pozitivne učinke za nas. Do te mere, da ustvarimo pogoje,
v katerih lahko naša znamenita manevrska operacija, tista, ki jo je treba podpreti, uspešno izvedemo. Učinkovito, pravočasno in po možnosti z najnižjimi možnimi stroški. In tukaj pridemo do znamenite povezave med sposobnostjo manevriranja, tisto, kar imenujemo pehota, in so ogromno podporo, ki je potrebna, da manever uspe. Zdaj, ta relativno nova veščina, ki temelji na teh treh sposobnostih, to je ogromna dodana vrednost, ki jo ima Ukrajina v primerjavi z Rusijo, zahvaljujoč sposobnosti, ki jo je ponudil Zahod. V prvih mesecih vojne, v prvem letu, se spomnim, da je Rusija objavila fotografijo svojega centra za določanje ciljev in jo objavila. Targeting je objavila. In ne mislim toliko na kraj, na sisteme, mislim na osebje. In naredili so lepo skupinsko fotografijo pred ruskim poveljstvom za določanje ciljev, kjer je bilo kakšnih 10 ljudi. Še vedno se spomnim, koliko smo se smejali. Jaz sem bil že v pokoju, moji kolegi pa so bili še vedno v službi pri ciljanju, ker je bila to skupina za določanje ciljev mene in države. Veliko manj kot tisti, ki delajo za določeno osebo, ki jim je postala to skodelico pod njim. Skodelico, ki jih je 100 samo priravil. Bili so 4 mački. Zdaj samo v poveljstvu, kjer sem delal jaz, ki je bilo preprosto poveljstvo armadnega korpusa, nas je bilo veliko več. V poveljstvu v Ramsteinu govorimo o stotinah ljudi. Skupinica 20 Rusov, ki so skrbeli za določanje ciljev, je bila ena stvar. Stara 50 let z našega vidika so Ukrajinci prevzeli NATO sistem določanja ciljev. Hvala vsem. Ciljanje v NATO poteka na številnih ravneh in govorimo o plasteh, o slojih, kot si prej omenil. Sloji, kjer glede na raven, na kateri smo, taktična, operativna, strateška, poteka načrtovanje glede na cilje z različno vrednostjo, torej taktično, operativno ali strateško. Kot si rekel ti, na primer v Azovskem morju, najprej se napade radarje, centre za opazovanje, oslepijo, kot si rekel ti, medveda. Potem se napade sisteme za poveljevanje in nadzor, ki so upravljali radarje, ki smo jih oslepili. Na to se napade izstrelitvene naprave protiletalske obrambe, ki so v tistem trenutku slepi in jih je mogoče zadeti, ne da bi se zavedali, da bodo zadeti. Ko je protiletalska zmogljivost zmanjšana, se začne napadati tisto, kar je podpiralo protiletalsko zmogljivost, torej logistiko. V primeru Azovskega morja, kakšen je bil problem? Napadanje ladij pomeni, da morajo nosilci, s katerimi napadamo ladje, leteti tik nad vodno gladino. Nekaj, kar leti tik nad vodo, je zlahka zaznavno s strani obalnih radarjev. Zato je bilo treba uničiti obalne radarje. Medtem ko lahko na kopnem izstreliš križarsko raketo ali dron vzdolž dolin ali na primer ob reki in radarji, ki so postavljeni nekoliko višje, k temu bomo še prišli. Đorđo, k temu bomo še prišli, ne hiti. Prišli bomo tudi do reke. Ne bodo jih mogli videti. Torej je bilo v primeru Azovskega morja še posebej pomembno zaslepljevanje in uničenje protiletalske obrambe. Ko je bil ta cilj dosežen? V relativni tišini, ker ne povzroča veliko velikega zanimanja medijev, če je radar uničen ali če so 3 uničeni na dan.
Ampak če jih uničiš 3 na dan, jih lahko postavijo največ enega, če to počneš dovolj dolgo, jih bo na koncu res zelo malo. Ko je zračna obramba območja dovolj oslabljena, se preide na napad na pravi cilj, ki so v tem primeru ladje, ki prevažajo gorivo. Povem ti še več, Đorđo. Še pred ladjami, pred sistemi za zgodnje opozarjanje, smo opazili, da so se zelo osredotočili na barže. Skoraj kot da bi odstranili očitne možnosti, ki bi jih Rusi lahko uporabili v tej situaciji. Kot da bi rekli, prisilimo vas, da uporabljate ladje, ker vemo, da so še posebej ranljive. Rusi nikoli niso množično uporabljali ladij, čeprav so nekatere majhne, govorimo o ladjah z 20.000, 30.000, 50.000 tonami, niso to megatankerji in podobno. Torej, v bistvu so jim odvzeli vse možnosti, dokler niso bili prisiljeni uporabiti tiste. Ko je bil recimo lep koš poln jajc, mimogrede, članek, ki sem ga pokazal pred 5 do 6 meseci, je ta, opazite, da so to vsi sistemi, ki so bili uničeni. Poglejte, kje so locirani in že boste točno razumeli, kakšni so bili nameni. Razumem, da se mediji, ki niso strokovnjaki, ne ukvarjajo tako specifično z opazovanjem določenih stvari, ampak za nas je bilo precej očitno, da se tukaj v Gatacikova nekaj dogaja. Zdaj pa so Rusi začeli uporabljati te ladje, ki še pred 2 tednoma niso bile tarča napadov. Mislim, da so imeli Ukrajinci že prej sposobnost, da jih napadajo, vendar so se odločili, da tega ne bodo storili, dokler tega niso začeli početi množično. V zelo kratkem času. To je stanje 30. junija, lahko vidite pikice, vse ladje so bile v gibanju, to je stanje 12. julija. V bistvu so jih ujeli v past. To je ista zgodba, kot ko prisiliš nasprotnika, da zbere svoje sile v območju uničenja. Na konceptualni ravni je bila ustvarjena obveznost za Ruse, da množično uporabijo nekaj, kar je mogoče množično uničiti. In to se dogaja prav okoli Krima. Vedno zato, da bi poskusili izolirati Krim. Zdaj, ko širimo razpravo, je Krim zelo majhen del vojne, konflikta. In dodal bi, da je z političnega vidika zelo pomemben. Ampak z vidika strogo vojaškega. In to je popolna vojna, vojaški vidik prevlada nad političnim. Tako zelo, da če je treba izbirati med ministrom za obrambo in poveljnikom, načelnikom generalštaba, izberejo načelnika generalštaba in žrtvujejo ministra za obrambo. Zaključujem opombo. Krim z vojaškega vidika sploh ni pomemben. Pomemben je politično. Vojaško pa ne. To je bila pasivna fronta, večkrat sem to povedal. V smislu, da Rusi od tam niso izvajali pritiska. Logistika za Doneckom je veliko krajša, ima izjemen pomen, še posebej za Putina, saj jo je zavzel, bila je njegov dragulj povratek. Torej, ustvariti to krizo, ki je Ruse prisilila k uporabi flote, pomeni praktično razkriti ranljivosti, in Krim je zaradi svoje lobistične narave iz dragulja postala Ahilova peta. Ampak ima bolj politični kot vojaški namen, popravi me, če se motim. Moja domneva je bila, da ustvarjanje vsega tega kaosa ima z vojaškega vidika zagotovo manjši učinek kot z vidika ljudske podpore. Dovolj je pogledati vse videoposnetke Rusov, ki so se pritoževali nad krizo. Mislim, da to spodjeda podporo vojni. In mimogrede, Zelenski je danes dejal, da se morajo tudi oni pripraviti, ker se bojijo, da bo Putin septembra ali oktobra izvedel novo mobilizacijo. Torej, če ti spodkopavam podporo vojni in moraš sprejeti še eno nepopularno odločitev, še eno mobilizacijo, tisto akcijo poskušam spodkopati prav sposobnost, da izvedeš to dodatno mobilizacijo. To je bila moja teorija o dejanski uporabi te akcije. Absolutno, to je politično-vojaška raven. Način, kako lahko Putina osebno spraviš v težave, na ravni njegove moči.
Na vojaški ravni pa Krim vidim bolj kot lažen cilj. V smislu, da vem, jaz Ukrajina vem, da je za Rusijo, za mojega sovražnika, Krim ključen z političnega vidika. Vem tudi, da ni pomemben z vojaškega vidika in vem, da trenutno nimam zmogljivosti, da bi osvobodil Krim. Vendar vseeno usmerjam svoje vojaške zmogljivosti proti Krimu in te prisilim, da ga braniš, ker politično ne moreš sprejeti, da ga izgubiš. To pomeni, da bolj kot Ukrajinci napadajo Krim, več okrepitev bodo morali Rusi poslati tja. V tem primeru gre v bistvu za protiletalsko obrambo, da bi branili Krim, čeprav Krim v resnici sploh ne potrebujejo. In poleg tega napada tudi Moskvo, ker moraš tudi tam nujno braniti. Glede na to, da protiletalske zmogljivosti predstavljajo tehnološko zelo napredne zmogljivosti, ki jih je sčasoma veliko težje nadomestiti kot tanke. Dobro vemo, da Rusi ne proizvajajo protiletalskih sistemov s takšno hitrostjo, kot jih izgubljajo. Torej, bolj kot jih uničujemo, bolj se nasplošno zmanjšuje zmožnost zračne obrambe Ruske federacije. Ko napadem nekaj na razmeroma kratkem dosegu, kar torej od mene zahteva razmeroma malo sposobnosti, na kraju z majhno vojaško vrednostjo, ki me torej malo stane, da ga napadem, a da sovražnik ne more pustiti nebranjenega. Krim postane nekakšna črna luknja, v katero Rusija še naprej pošilja svoje protiletalske zmogljivosti, da so uničene. Sploh ne. Medtem pa vse ostalo se krči. Kot si pravilno omenil oziroma opazil, tudi Moskva opravlja isto funkcijo, vendar jo je veliko težje napasti, ker je veliko bolj oddaljena. Ampak tudi tja gremo občasno. Ne gre za posebej donosno vojaško tarčo. Pomembno je zato, ker je to nekaj, na kar morajo Rusi nujno odgovoriti in nujno braniti. Torej, imaš dve ključni točki, popolnoma nasprotni ena drugi, ki jo morajo braniti. In vmes je kampanja v Azovskem morju, je kampanja v koridorju Zaporožja, je kampanja v globini proti rafinerijam in odeja postaja vedno krajša. Kaj izbereš, da boš branil? In kaj bi branil? Politično vprašanje ali vojaško vprašanje? In mimogrede, rad bi te vprašal, kako bi se ti branil. Te ladje, ker je ta problem, jih je že tako premalo in flote ne boš tvegal, seveda, da bi spremljal te ladje, so ustvarili luknjo. Naredi še kaj drugega. Zadnje novice so, da so Rusi prenehali pošiljati ladje, to ni vzdržno. Preučujejo, kako naprej. Upoštevajmo, da vse te ladje niso bile potopljene. Ne. Bile so onesposobljene. Ker po pravilu izbiranja tarč Ukrajinci vedo, kaj morajo zadeti na ladji. Vrnimo se k opisu, kako poteka izbiranje tarč, ponavljam, obveščevalna dejavnost. Izjemno natančno določanje cilja v času in prostoru ter sposobnost zadeti cilj z absolutno natančnostjo. Poglej, opozoril bi te na nekaj, Đorđe, prosti, da prekinjam. Poglej, točno tako kot pri vseh ladjah, vse so zadete točno na istem mestu. Treba je zadeti tista ključna vozlišča, ki onesposobijo ladja. Ni je treba potopiti, dovolj je, da poskrbiš, da ladja ne more več delovati dovolj dolgo. Seveda jih je mogoče popraviti, ampak če na teh ladjah uničiš tehnološko napredne komponente, ki jih je Rusom zaradi embarga težko nadomestiti, tukaj z zelo šibko bojno glavo, ki povzroči razmeroma malo škode ladji, jo narediš neuporabno za več mesecev, morda celo za leta.
kar je isto, kot zdaj počnemo z rafinerijami. Vse to, zdaj bomo prišli do tega, kar je tudi tam treba narediti. Zelo zanimivo razpravo o ciljanju rafinerij. Videli smo Sono molto interessanti sul target. zelo drugače od kampanj, ki smo jih videli v prejšnjih letih. Prej so jih bolj ali manj zadeli, zdaj pa gre za metodo. Tam je zagotovo umetna inteligenca, zagotovo so zahodni sistemi za vodenje, zagotovo izvidništvo, ciljanje. Torej, za tem mora stati močna britanska roka. Vendar je zanimivo videti, kako je bil napad že prej poceni, zdaj pa postaja še cenejši. Zdaj, če je prej dron zadev približno eno ladjo, včasih je pristal na krovu in se skoraj nič ni zgodilo, zdaj pa zadenejo z natančnostjo približno 1 metra. Točno nekaj, kar ti onemogoči uporabo cele ladje, Ne da bi jo bilo treba popolnoma potopiti. Kaj še naredi? Mislim, tudi z manjšim učinkom, sej ne povzročaš človeških žrtev. Kar bi vseeno lahko povzročilo podporo med prebivalstvom. Naprimer, včasih uporabljajo tudi seveda čolničke, bodite pozorni, vedno zadenejo bolj ali manj v krmilo, pomembno je, da ladja ne more več pluti. Malo jih je, ne pričakujte jih. Tisti znani deli tarče, ki najbolj onesposobijo z manjšo silo, z manj eksploziva, ko se dela podrobno načrtovanje, kako izvesti napad, se ne reče samo v redu, moramo zadeti ladjo, moramo zadeti rafinerijo. Ne obstajajo tisti, ki jih imenujemo dumpi, želene glavne točke udarca, točke, ki jih želimo, glavne točke, ki jih želimo. Zadeti točke, ki posebej onesposobijo, ki povzročijo največjo škodo z najmanjšim naporom, če se razumemo, na bolj urbanem nivoju. Izraelci, ko želijo zadeti teroriste na določenem območju, in pogosto, ko želijo zadeti stavbo, ne zadenejo stavbe kot take, ampak zadenejo okno stanovanja, v katerem se v tistem trenutku nahaja terorist, ki ga želijo zadeti. Ali vsaj poskušajo. Pri načrtovanju se to dela tako. To je natančna točka udarca, velika kot okno. Če govorimo o stavbi, ne gre za to, da bi podrli celo stavbo, če je cilj ena oseba. Včasih pa želijo zadeti celo stavbo. To je nekaj drugega, to je druga zgodba. Ampak prav v tem je sposobnost natančnega določanja točke zadetja. Zadeti ti točko na ladji, okno stavbe, ključni element rafinerije, poveljnikov šotor v poveljniškem mestu. In to so vse stvari, ki jih Rusi niso sposobni narediti in dejansko jih tudi ne počnejo. Potrebna ti je umetna inteligenca, da poznaš poti, saj številne letalske enote vseeno spreminjajo položaj. Ni tako, da jih vedno pusti, zato moraš vedno preučiti, kateri je najboljši pristop, ker se spreminjajo, ne kot na šahovnici. To je bistveno pri tem, kar si govoril. to so zadnje OSINT analize, ki natančno prikazujejo, kje ukrajinski droni udarjajo po rafinerijah. O tem ne boste slišali nikjer drugje. Tega časopisi ne počnejo, teh podrobnosti ne opazijo. Ukrajinci sistematično napadajo rafinerije, vendar ne naključno, ampak ciljajo na posamezne enote. Eloaut 1164. Povedal vam bom preprosto, ker sem zadnje 2 dni govoril z ljudmi, ki delajo na tem področju, da bi mi to razložili na preprost način. To so v bistvu posebna območja v rafinerijah, kjer se s pomočjo zelo zapletenih postopkov upravlja, gre za nekakšno dekantiranje, kot pri vinu, tam se bencin rafinira. Le nekaj ruskih podjetij proizvaja te dele. Pravzaprav jih je samo 5 in znotraj tega velikega kompleksa sta tudi 2 dela, ki se praktično proizvajata samo v Evropi.
ruski inženirski konzorciji, ki so sposobni izdelati te stvari. Ne gre za 2 cevi ali da pošlješ ekipo, tukaj gre za to, da če gre pod pritisk, se sprožijo senzorji in ventili in tako naprej in moraš obnoviti celotno strukturo. In Rusi sta samo 2 konzorcija, ki sta sposobna to narediti. Nipigas in Belestroj, ki imata posebne delovne skupine. Kakšen je problem? Nikoli niso morali upravljati s 30 rafinerijami, nimajo dovolj usposobljenih ljudi v ekipah, ki bi lahko sledili vsem tem poškodbam. In zanimivo je, da se veliko teh delov proizvaja tudi v Evropi, deloma v Rusiji, nekateri deli pa v Evropi. Za te stvari ne obstaja proizvodna linija in Ukrajinci sistematično napadajo prav te dele, ki so označeni. To pomeni, da droni letijo in nato z umetno inteligenco v zadnji fazi približevanja cilju natančno zadenejo te dele. Katere posebne enote? Obstaja še en podatek, ki je po mojem mnenju ključen za razumevanje, kako je sploh nastala kriza goriva v Rusiji. Kako je mogoče, da država, proizvajalka... Te lahko za trenutek prekinem, ker si povedal nekaj zanimivega, na kar bi rad dodal še eno točko. Seveda. Imajo te tehnične ekipe, ki jih je zelo malo in morajo iti popravljati. Strategija izbiranja ciljev vključuje tudi udarjanje tehnološko naprednega cilja. Ga poškoduješ, počakaš, da pride ekipa specialistov in udariš znova, ko je tam ekipa specialistov. Tako izločiš tudi njih. Ja, ali pa narediš popravilo neuporabno. To je še ena težava, ki imajo redundanca napada. Napadijo vseeno, niso to lahka popravila. Niso to cevi, da prideš, razstaviš cevi in narediš. Obstajajo senzorji, ki jih proizvajajo na zahodu, stvari, ki jih je treba držati pod pritiskom, praktično moraš ponovno vzpostaviti pritisk v celotnem sistemu. Sistem zato je zelo zapleteno. Ker jim primanjkuje bencina, kako je mogoče, da v Rusiji primanjkuje bencina, če pa proizvedajo 50-60 milijonov sodčkov na mesec? Obstaja ena ključna točka, to so mi razložili tako moji sodelavci kot tudi kemik. Bencin, še posebej z dodatki, ima zelo kratek rok trajanja. V smislu, da bencin že po 3 mesecih, 3 do 6 mesecih popolnoma izgubi svojo vrednost. Tako da ni velikih zalog, bencin je treba proizvesti in porabiti v nekaj tednih, ne može ga skladiščiti 6 mesecev, v 3 do 6 mesecih praktično izgubi svoje optimalne lastnosti, zelo hitro se poslabša, oksidira se, pride v stik z zrakom. Upoštevajte tudi, da mora bencin, ki ga tam vzamejo, iti v tovornjake. Nato se pretoči v rezervoarje bencinskih črpalk, starih bencinskih črpalk, starih 30 let. Tako ima zelo kratek življenjski cikel. Te posebne enote proizvajajo najboljši bencin, torej letalski bencin, ne tistega za kmetijstvo ali dizelskega goriva ali kaj podobnega. Tukaj posebej prizadene nekaj, kar je težko nadomestiti, za kar obstaja le malo ekip, ki so tega sposobne. In poleg tega veš, da ta poseben tip bencina ni vrsta bencina, ki bi ga shranjevali v velikih količinah. Ker po 3 mesecih praktično izgubi večino svoje detonacijske sposobnosti. Torej so šli to narediti prav namensko in to počnejo na znanstven in metodičen način. Poglejmo si natančno, kam gredo. Napadajo ogromne industrijske komplekse. Dejstvo, da droni pridejo in uspejo zadeti prav te postaje, vam bom pokazal kratico, ker so precej zapletene. Upoštevajte, da številka pomeni, koliko lahko upravljajo. Če se ne motim, črka L pa HeluOut 11 lahko upravlja z 11.800 tonami. Tista številko 4 pa z 4.000. Tako dobite tudi predstavo o količinah, ki so blokirane. Ni ti treba uničiti celotnega obrata. Če sistematično uničuješ samo tisto, porabiš manj, dosežeš enak rezultat in narediš celoten obrat neuporaben. To je malo tako, kot če bi tanku popolnoma uničil gosenico. Ostane tam, lahko služi kot bunker, ampak ne more več ničesar drugega.
To je zelo pameten način za varčevanje z viri, ampak vse ostalo je pač ostalo. To je mogoče zaradi Starlinka, umetne inteligence in obveščevalne podpore, ki jim je na voljo. In to je težava, ki je Rusi ne morejo odpraviti. Ne moreš kar naenkrat izuriti ljudi, za kar so potrebna leta in leta. Inženirstvo, da bi to uspeli urediti. Poleg tega, proizvodnja komponent za te dele je izjemno zapletena in res zelo zahtevna. Koliko sem slišal, so jih izdelovali celo italijanski dobavitelji, da si lahko predstavljate. In to ni nekaj narejenega na hitro, da bi rekel, kupim kakšen kitajski del. Ne moreš sestaviti teh stvari tako, da vzameš en kos od tukaj, en kos od tam. To je tako, kot da bi poskušal namestiti en tip senzorja na stroj in drugega povsem drugega. Ne, vse mora biti istega tipa, ker so to. To so ogromni pritiski, ventili imajo senzorje, celoten sistem mora biti pod pritiskom. In vse, ali vse kitajsko, ali vse zahodno, ne moreš delati Frankensteina, ali pa vse rusko. In ta strategija je zanimiva, ker so jo res podrobno preučili, da so jo lahko uporabili. Danes ocenjujejo, da so Rusi padli s 4,8 milijona sodov na 2,8. In napad na Omsk še ni bil vključen. Dve pomembni stvari, ki te jih želim vprašati. Prva je, da je škoda precej ponovljiva, zdaj jim to dobro uspeva. Ukrajinska sposobnost izvesti kampanjo, ki resnično doseže želeni pritisk. Ker sem opazil, potem so o tem govorila tudi po telefonu, da so Ukrajinci nenadoma prešli z približno 5500 dronov na 11500. Torej ne organska rast, kot je mogoče videti. Krivulja, ne, tako ruska kot ukrajinska, imel sem različne občutke in potem jih je Zelenski postopoma recimo nekoliko razblinil. Ena je bila ponudba Zelenskega Putinu, da reče, mi prenehamo, vi prenehate, in druga je bila napoved 40 dni. To pomeni, da nimajo sposobnosti, da bi to počeli dalj časa, ampak so ustvarili namensko zalogo. Zato, vsaj tako mi pravijo podatki, ne vem, če imaš ti drugačen pogled na to. Kampanja ciljenja se izvaja v zaporednih fazah. Vsakič se osredotočimo na drugo kategorijo tarč. Zdaj je jasno, da je kategorija, na katero se trenutno osredotočajo rafinerije in naftni tankerji. Torej, na splošno razpoložljivost goriva in posebej bencina. In ta faza seveda zgleda, da je bila načrtovana, da traja 40 dni. In zagotovo so bili shranjeni tudi zaloge napadanih sredstev. Tako da omogočijo 40-delno kampanjo proti tej vrsti ciljev. Računa se, da bodo v 40 dneh zmanjšani na želeno mero. Na podlagi načrtovanja jasno obstaja že načrt za naslednjo fazo, za katero bo ustvarjena drugačna zaloga nosilcev. Drugačne vrste, drug paket nosilcev, da bi zadeli nekaj drugačnega, povezanega. Ker gre za strateško kampanjo za zmanjšanje ruskih strateških zmogljivosti, za vodenje kopenske kampanje v Ukrajini in podporo veliki vojski nameščeni v Ukrajini. Verjetno bo šlo za dodatno kampanjo usmerjeno v udarjanje po operativni logistiki vojske. In tukaj se lahko poigramo z agentom. Ne, tukaj v redu. Je prav izpred nekaj ur. Seznami predvajanja, ki prikazujejo uporabo dronov Lancet proti majhnim čolnom in podobno, gre za manjše operacije. V smislu, da smo opazili, da se različne kampanje, ki se izvajajo z zelo različnimi vrstami dronov. Flamingo se zelo malo uporabljajo se FPV, FP1, videli smo prve drone, v resnici bi to bili nekakšni grobi, reaktivni križarski izstrelki.
Droni, ki se uporabljajo na srednjih razdaljah v Zaporožju, na Krimu, so drugačne vrste. V zadnjem času pa so se pojavili Lancet, ki jih uporabljajo, kot lahko vidite, neposredno proti. Majhne ladje, vidi se, da je to ostalo v smislu, da ker tankerji ne plujejo več, se gre v napad, tako da se za vsak cilj uporabi dron. Specifično. In to je zelo, zelo zanimivo, ker seveda ne moreš posploševati. Splošne ocene o zalogi, koliko jih imajo, sem jaz naredil in to povem, mea culpa, je 11.500, ampak v tej številki je bilo vse. Težko je razumeti, koliko jih imajo za vodenje ene vrste kampanje in koliko jih imajo za drugo. Preprosto splošno število uporabljenih dronov je bilo več kot 2-krat nad običajnim. Omeniti velja tudi vrsto tarč, ki so jih zadeli, potem povem vam v tem dokumentu rafinerije in vse tarče, tudi industrijske. Zakaj ni bilo zadeto samo tisto na nek način? Videli smo tudi poskus napada tako na ruski vesoljski center kot na ruske proizvodne centre, ki izdelujejo dele za Iskander. Torej, nekoliko zmanjšati rusko sposobnost odzivanja v prihodnosti. Kar zadeva Ukrajino, ni včerajšnja novica, da jim v Ukrajini skoraj zmanjkuje prestreznikov. In torej izjemno problematičen ruski odziv. Druga stvar, ki sem jo predvideval in sem jo želel povedati, če se strinjaš, ali Zelenski zdaj, v narekovajih, išče zaostritev, spopad, da bi izsilil ruski odziv v obdobju, ko je poletje. In zagotovo bi bila škoda, če primerjamo škodo zdaj ali januarja, enaka. No, zdaj je bolj ugodno. Absolutno, ker kot smo prej rekli, je glavni problem Rusov ta, da je glavni problem Rusov pomanjkanje teh 3 sposobnosti. Obveščevalnih podatkov, natančnega določanja položaja cilja v času in prostoru ter sposobnosti povsem natančnega zadetka. Rusi. Teh 3 sposobnosti nimajo in jih nimajo ne zato, ker bi bili slabi ali zlobni, ampak jih nimajo, ker nimajo dostopa do GPS-a in tudi ne do Galileja, ki sta 2 sistema za merjenje terena. Nadzirajo Zahod, ameriški GPS, evropski Galileo, pravijo, da imajo oni GLONASS, a GLONASS je za nič. Ne, spet ne zato, ker bi bili Rusi slabi ali zlobni, ampak preprosto zato, ker imajo Rusi razmeroma malo satelitov, ki to podpirajo, in so tudi izgubili sposobnost izstreljevanja novih. Torej, v trenutku, ko Rusi ne morejo natančno izračunati, najprej najti in potem natančno izračunati, položaja cilja v času in prostoru. In nazadnje sposobnost poslati izstrelek. Prav na tisto točko morajo Rusi udariti. Veliko večje cilje, ki ne iščejo DNPI, ampak bolj ali manj zadenejo cilj. In ta cilj mora biti na položaju, ki je bil znan že pred vojno. Zakaj ga ne morejo več najti, če je bil zgrajen kasneje in ga napadejo z manj natančnimi izstrelki? In kateri so torej cilji te vrste? Ne morejo biti vojaški cilji, ker se vsi vojaški cilji premikajo. Stalni vojaški cilji so industrije, vendar so bile vojaške industrije v veliki meri ponovno zgrajene po začetku vojne. Veliko majhnih delavnic naokoli, razen tistega primera skladišča. In so zelo razširjene, malo tako kot v Nemčiji med drugo svetovno vojno. Ukrajinska vojaška industrijska zmogljivost je razpršena po celotnem ozemlju. Zato jo je za Ruse zelo težko najti. In na koncu je še problem, da izstrelek, ki ga Rus pošlje, sploh ni natančen. Ne zato, ker nosilec ne bi bil dober, ampak ker ne obstaja satelitsko omrežje, ki bi ga natančno vodilo. Torej, kaj ostane? Ostanejo kategorije velikih objektov za dvojno civilno vojaško uporabo, ki so obstajali že pred vojno.
V bistvu so to energetske centrale, katerih napad v bistvu prizadene prebivalstvo, ne pa obrambnega aparata. In zato v bistvu pusti ljudi na mrazu med. In torej, kot praviš ti, če pride do spopada, kjer jaz uničim tvojo infrastrukturo in ti mojo, je za Ukrajince bolje, da se to zgodi poleti. Ker problem Ukrajincev ni gorivo. Gorivo dobijo, ker jim ga pošiljamo mi. Problem Ukrajincev je pretvorba goriva v energijo. Z Ruse pa bo problem drugačen. Če bodo oni v zimo vstopili z državo, ki nima dovolj zalog goriva, da bi ogrela prebivalstvo, bo prebivalstvo zmrzovalo. Tudi, če se je bombardiranje že končalo. Pusti, da te razbijajo. Ampak mimogrede, si videl, ne, goriva ne moreš hraniti, ne moreš ga skladiščiti mesece in mesece, ker zgublja, se pokvar. Torej, mogoče tukaj ne gre samo za dizel ali tistega, ki je malo bolj umazan in tako naprej, ampak tudi za letalsko gorivo, ta bencin, kaj pa oni uporabljajo. 80, 82, 88 oktanov in tako naprej z dodatki ne deluje. Poskusite doma, poskusite, tukaj to povem na glas. Poskusite doma, nalijte bencin v svoj avto in ga ponovno zaženite čez 6 mesecev. In potem je še eno gorivo, o katerem še nismo govorili, to je plin. In plin teče po cevovodih. In kje so cevovodi? Na prostem. Na velikih ruskih ravnicah vsi vedo, kje so. Tudi plinovodi niso zgolj ogromne cevi, ki se nikoli ne končajo. Imajo svoje razdelilne postaje, imajo svoja križišča. Obstaja točka, spodaj levo, Baškortostan, kjer se križajo 3-4 plinovodi. In vse je narejeno prav tako v obliki X, kot pri igri 3 v vrsto. Prav v obliki diamanta. Vse popolnoma vidno. Dovolj je, da prineseš kakšen dron od doma, ga tam sestaviš in zadeneš tisto točko, ter narediš neverjeten učinek, ker blokiraš 4 proizvodne centre. Vsa kampanja, ki jo zdaj izvajajo Ukrajinci, verjetno na ta način terorizira rusko centralno poveljstvo. Jasno je, da skoraj zagotovo obstaja ukrajinski načrt za izvedbo kampanje sistematičnega ciljanja plinovodov po zimi. Kot povračilni ukrep za to, kar se je zgodilo v preteklih zimah v Ukrajini. To je lahko predvideti. Zakaj tega ne naredijo zdaj? Ni potrebe po madrulji. A ne želiš, da bi ti šlo kaj drugega na sredino? In drugič, ker je zdaj poletje, plin je bolje udariti po zimi. Obstaja celo možnost, da smo jim to že dali vedeti, če boste po zimi znova napadli naše elektrane, da bi nas pustili na mrazu, bomo tudi mi vas pustili na mrazu. Verjetno so si to tudi sami povedali. Ja, pravzaprav sem bil presenečen, da še niso napadli Omska. Imamo tudi neke teorije o tem. Poleg tega, da bi morala biti napadena, ker je bila ena izmed 5 največjih in je še manjkala, je tukaj, po mojem mnenju, ključno vprašanje. So razvili dron, ki lahko zadene na razdalji 2600 km. Ali so uporabili katero od sosednjih držav? No, ko so zadeli ladje v Sredozemlju. To niso bili droni, ki bi prihajali iz Ukrajine. Ja, jasno je, da so bili droni, ki so prihajali od drugod. Enako velja, ko so zadeli na Amurju baze strateškega letalstva na Daljnem vzhodu. To niso bile rakete, ki bi prihajale iz Ukrajine. Videli smo, da so bili to droni, ki so vzleteli iz tovornjakov, ki so se vozili tam v bližini. V konkretnem primeru Omska so to lahko bili tovornjaki, lahko so bili tajni agenti, ki so se organizirali v neki izbi tam naokoli. Ali pa je bilo preprosto tako, da se je nekdo iz države blizu Omska, ki se imenuje Kazahstan, organiziral in izvedel izstrelitve od tam. Kazahstan je bil sicer satelit Rusije, ki se je zdaj že precej oddaljil,
Tako zelo, da celo opušča cirilico in prehaja na latinico. Samo da omenim eno stvar. Da omenim še nekaj. Odkar je prišlo do napada na Omsk, so tako oni kot Azerbajdžanci dali izjave v podporo ukrajinski neodvisnosti in celo rekli, da so tudi sami bili pod Rusi, zato razumejo, kaj to pomeni. Morda so zamižali na eno oko pri določenih operacijah, ki jih ne vidijo jih kot nekaj slabega v tem smislu. Zelo verjetno. In rusko-kazahstanska meja je ena najdaljših na svetu, morda druga najdaljša po meji med Ameriko in Kanado, povsem odprta, ni gora, ni ničesar, zelo enostavno se organizirati na redko poseljenem območju in od tam udaljiti. Rusi bodo rekli ne, Kazahstan si tega nikoli ne bi upal, ali pa če je to storil, bo kaznovan. Spet, Rusija v tem trenutku Ukrajina še vedno čaka. Nima sposobnosti udariti po kom drugem. Ne more končati niti z Ukrajino, kaj šele, da bi si lahko privoščila odpiranje še ene tako široke fronte kot s Kazahstanom. Torej ja, trenutna situacija je za Rusijo res precej neprijetna. Dokončajmo tehnične zadeve, potem pa želim odpreti tudi vprašanje scenarijev, kaj bi lahko Rusi naredili. Seveda ne morejo preprosto kopirati, lahko pa proizvajajo drone v večjem obsegu kot Ukrajinci. Nikatura ena vidijo, kako je narejeno, problem pa je brez Starlinka, brez umetne inteligence Starlink. Senza l'intelligenza artificiale. Ne samo z vidika analize terena za uporabo, ampak tudi z vidika končnega pristopa drona ali rakete. Tega ne morejo ponoviti. Nikoli niso imeli satelitskih konstelacij, ki bi omogočale takšno pokritost. Zato so bile tudi operativne informacije, ki so jih imeli, vedno za zamudo. Niso mogli natančno zadeti ukrajinske kolone vozil ali zadeti nepremičnih tarč. Uporaba FAB bomb, lega zlomka, zadene fiksne položaje, ki imajo veliko potencijala, saj je fiksni položaj znan. Videli smo malo taktične uporabe, razen kadar je bil dron, ki je opazil ukrajinsko letalo na tleh, in takrat je bil pravi čas za izstrelitev. Napad vendar vedno na zelo majhne cilje, ne govorimo o kampanjah, kar smo opazili. To so točke, kjer so flamingi udarili, rdeči križci. Analitiki OSINT so opazili, da so, lega zlomka, vsi blizu tega rečnega korita in dejansko so vsakič sledili prav temu. Kar je izvedljivo, vendar smo v zadnjem času videli epohalno spremembo. Na kaj mislim? Epohalna sprememba. Če analiziramo uporabo zelo uglaševanih flamingov, ponavljam, že septembra lani so govorili, da jih naredijo 120. Jasno je, da so to neumnosti, ampak počasi prihajajo na dan. In kaj se je opazilo pri tej kampanji v primerjavi s prejšnjo? Tako pri uporabi dronov, torej pri natančnem udarjanju določenih točk, kot tudi pri ladjah in rafinerijah se je to opazilo tudi pri flamingih. V rdečem lahko vidite vse tiste, ki so bili sestreljeni v prejšnjih napadih. In opazite lahko, da so v zadnjem napadu 3 od 5, kar je skoraj boljši uspeh kot vsi ostali strelki skupaj. Zdaj, ali to pomeni, da so imeli nenadoma srečo? Se je kaj spremenilo z Anzaro? Imamo svoje teorije. Morda so ji dali terkom, torej terrain contour matching, ki služi za sledenje terenu. Morda jim je uspelo nekaj pridobiti od zunaj. Shadow, ker se je njihova navigacija večinoma zanašala na GPS, GNS, GNSS, torej na inercialno navigacijo. Dejstvo, da so tokrat zapustili reko in zadeli cilj z natančnostjo, kakršne še nismo videli. To je približno ocenjena pot, ki so jo določili analitiki OSINT na podlagi videoposnetkov, ki so jih posneli Rusi, kjer so jih videli leteti nad glavami. Kot ponavadi so sledili rečni strugi, nato pa nenadoma zapustili rečno strugo. Na severu vidite nenavadno traso, torej izkoristite rečno strugo, da vas ne opazijo, nato pa izstopite na severno območje. Idealna pot bi bila neposredna, kaj ne? Najkrajša, in prav to je bilo opaziti pri tem gibanju. To gibanje smo opazili tudi pri analizi videoposnetkov iz Moskve.
Ukrajinski droni so leteli med stavbami. Premikanje med stavbami pomeni, da imajo tridimenzionalni načrt urbanega območja Moskve. Ta napredek, recimo v smislu tehnološke natančnosti, je zagotovo rezultat sodelovanja z podjetjema Anthropic in Palantir in zagotovo tudi zahodnih koncesij. Da si ustvarite predstavo, 3 flamingo, ki so šli mimo, niso zgrešili cilja, torej so zadeli točno 3 skladišča, 1, 2 in 3, točno tam, kjer so želeli zadeti. Torej ne gre več za stvari, ki pridejo približno v območje, ampak pridejo točno tja, kjer želijo. Malo kot pri nogometu. Vendar bi dodal še nekaj drugega. Zagotovo obstaja tehnološki napredek na ukrajinski strani, ki je posledica zahodnih prispevkov in iznajdljivosti samih Ukrajincev. Vendar je tu še ena točka, ki se navezuje na to, kar smo prej govorili. Sposobnost ruske zračne obrambe je nenehno načeta. In bolj kot se preusmerja proti Krimu, bolj je načeta na preostalem ozemlju. Torej ni samo vprašanje fizičnega uničenja z strani Ukrajincev, ampak tudi vprašanje upravljanja z omejenimi viri za obrambo ozemlja z strani Rusov. Ko se zmanjšujejo zmogljivosti zračne obrambe na ozemlju. Zakaj se potem osredotočajo na Krim in Moskovsko regijo? Samodejno postane lažje napadati cilje razpršene po ozemlju z vedno bolj izpopolnjenimi sistemi na večje razdalje. In dodajam, da to velja tudi za frontno črto, saj se sredstva za protiletalsko obrambo črpajo tudi od tam. In kaj se zgodi, ko se zmanjšajo zmogljivosti zračne obrambe vzdolž fronte? Zgodi se, da lahko ukrajinske zračne sile delujejo bolj naprej, kar zmanjšuje rusko sposobnost izvajanja napadov z bombami. Kar pa posledično daje prednost komu? Slavni pehoti. Tako da na koncu ves govor o podpori v kampanji koristi manevrskim enotam. Na terenu. Pravzaprav smo opazili, da so se začele pojavljati različice miraže z drsnimi bombami. Ukrajinci so kazali drsne bombe. Bila so prva bombardiranja z drsnimi bombami, torej primeri, ko sta bila 2 ali več dovolj, da so lahko vodili bombno kampanjo z drsnimi bombami. Morda na Spitsbergenu, tisto območje pri Hersonu, kjer se umakneš iz dosega S-300 in S-400. Ali pa lahko začneš uporabljati rakete dolgega dosega, ki začnejo motiti delovanje Rusov. Treba je povedati, da imajo Rusi vseeno rakete, ki lahko dosežejo 120, 140 in celo 180 km. Tako da ne vem, koliko bi to pomagalo, in videli bomo, da so Ukrajinci že poskušali nekaj narediti v tej smeri. In zgubili so par migov, ki so pristali. Zato je bil morda poskus in akcija še nekoliko prezgodnja, določeni migi pa so verjetno tisti, ki jih je lažje žrtvovati. To je znameniti napad s flamingom, ki so ga posneli Rusi, ko je prišel iz rečne struge. In potem opazite natančno zadetka. To je bil točno prvi od 3, kmalu bo prišel tudi drugi. Po mojem mnenju so Ukrajinci opravili test. Bili so predhodni testi, potem pa so bili Rusi spretni in so ujeli te MiG-29 ter jih zadeli. Torej, po mojem mnenju bo to počasi prišlo na dan. Počasi bo postalo jasno, kaj se dogaja. Ukrajinsko letalstvo, ki ni zgolj pasivno, torej zgolj v podporo zračni obrambi, verjetno bodo začeli nekaj delati v tej smeri. Kakšno je pa tvoje mnenje o teh ukrepih? O tistem prevlaki sem imel v živo prenos pred nekaj dnevi, kjer sem to napovedal, in naslednji dan je prišlo do izkrcanja z nekaj čolni, nekaj robotki in tako naprej. Ampak že 3 dni pred mojim prenosom v živo so podatki NASA Firms kazali
veliko dejavnost zaradi dronov ali ukrajinskih bombardiranj na tem območju. Misliš, da bo še ena raven delovanja vključevala motilne akcije, ki jih bodo Ukrajinci izvajali z manjšimi izkrcanji? Ampak to vedno spada v razpravo, da sta tako Krim kot območje Hersona, vključno z območjem med Krimom in fronto, v bojni coni. To niso območja, ki bi jih Ukrajinci lahko osvobodili v kratkem času. To so območja, iz katerih se Rusi zaradi političnih razlogov ne morejo umakniti. In to so območja, kjer lahko Ukrajinci udarijo skoraj brez motenj, povzročajo izgube in z nizkimi stroški stopnjujejo izčrpavanje ruskih sil. S podaljševanjem delovanja v času čim dlje, ker dlje kot traja izčrpavanje na Krimu in v območjih okoli Krima, dlje kot se Rusi izčrpavajo, ne da bi to preveč stalo. Ukrajinci ne pričakujem invazijskih akcij, spektakularnih napadov Ukrajincev, ki bi privedli do osvoboditve ozemlja. Ne v naslednjih 6 mesecih. Vsaj glede na izkušnje Kerinka, jaz tega ne bi ponavljal. Zato tudi to ni primeren teren. Recimo, da bi z nenadim napadom z morja Ukrajinci osvobodili Krim. In kaj potem naredijo? Morajo braniti in znajdejo se v isti situaciji, v kateri so danes Rusi. Še slabše, ker nimajo niti flote ladij. Še slabše, ker nimajo niti Kerškega mostu. In zato res nima smisla. Krim bo ponovno pridobljen, ko jo bodo Rusi zapustili. Oni bodo zaradi stradanja praktično umrli. Ideja je takšna, a ne? Točno zaradi pomanjkanja in zato Kerški most ni porušen. Ker je na strateški ravni Ukrajincem v interesu, da se Rusi lahko umaknejo s Krima. To je znameniti zlati most za sovražnika, ki beži, oni pa se organizirajo, ker nočejo več bežati. Osebno mislim, da obstaja tudi zahodna rdeča črta, da ne gredo do skrajnosti na mostu. Ali pa morda obstajajo tehnične omejitve. Iskreno mislim, da Storm Shadow tega niti ne bi zmogli. Nosilci so res ogromni. Potem pa kdo ve. Vsekakor je v tem trenutku to zagotovo namerna odločitev, da ga pustijo odprtega, da lahko ljudje odhajajo, tudi zato, ker je to zadnja preostala možnost. Z vsemi drugimi mostovi nimajo težav in pridejo, potem pa so napadeni. Jaz sem mislil na nekaj drugega glede Kimbrske kose. Mejhni izkrcanja, ki vseeno prisilijo Ruse, da morajo poslati ljudi vedno zaradi te zgodbe z zastavo, ki potem ostanejo na območju, ki je v bistvu cona smrti, ker je to neizvedljivo. Včasih, vsak mesec mi analitiki OSINT prejmemo poročila o Rusih, ki pošljejo ljudi in se na to umaknejo. Ker ostati na tem območju ti ne daje velikih možnosti. Poglejte, območje, kjer se skrivaš na takem območju, tako skoraj ustvarijo nekaj, kar morajo nujno braniti, na to pa doživijo napad dronov. Ampak že sama novica o ukrajinskih izkrcanjih, tudi majhnih enot, bi po mojem mnenju povzročila veliko težav Rusiji. Sredi že številnih drugih negativnih novic. Že samo učinek. Izkrcali so se tukaj, povzročili škodo tam. To je povsem medijsko, podobno kot zgodba o infiltracijah in prikazovanju fotografije z zastavo na kraju, ki v resnici ni pod nadzorom. In to služi za hibridno vojno, za podporo političnemu diskurzu, vendar ne prinese vojaškega rezultata. Rusi so se znašli v situaciji, ko morajo začeti vojaške operacije. Podpirajo medijsko kampanjo, medtem ko bi moralo biti obratno. Medijska kampanja bi morala podpirati vojaški manever, pri Rusih pa je obratno. Vojaški manever mora podpirati medijsko kampanjo. In tu se vedno znova vračamo k staremu vprašanju, da ruska stran ne more doseči zmage na bojišču.
Edina stvar, ki jo lahko dosežejo, je, da se evropska podpora Ukrajini prekine. Da bi se to zgodilo, je treba začeti hibridno kampanjo proti nam, proti evropskemu prebivalstvu in jih prepričati, da Ukrajina ne more preživeti. In da je zato pomoč Ukrajini z naše strani zapravljanje virov. Ne, ampak so listi, Giorgio, so listi. Listi so ključni, pravijo mi, za ruske ofenzive. Moje občinstvo to razume. Nekdo pravi, zdaj, ko so se pojavili listi, sem pogledal na uro, julija se pojavijo listi. Hočem reči, pomlad v Ukrajini je prav takšna kot pri nas, morda kakšen mesec kasneje. Ampak zagotovo listje ni odločilen dejavnik v ruskih vojaških akcijah, ko gre za ofenzivo, še posebej proti urbanim območjem. Ampak, no, kaj hočemo, tako pač je. Glede letnih časov, ko smo se danes zjutraj pogovarjali po telefonu, sem ti rekel, da je bilo pri nas 16 stopinj. Potem je prišla moja žena, tista, ki mi je prinesla pico, in rekla, da je samo 11 stopinj. Danes je hladno. Pri meni je 24, 26, 27 odvisno, ker sem malo višje, na 580 metrih, zato je pri meni kar precej hladno. Ampak verjemite mi, čez 10 let bomo še enkrat govorili o določenih odločitvah. Zadnje vprašanje. Rusi se zavedajo, veš, da zelo spremljam vojsko, bloge v Rusiji, tako tiste malo nore, kot tudi tiste bolj resne. Zavedajo se, da te ukrajinske strategije ne morejo ponoviti, da sama obramba ni strategija, ker neizogibno poskušaš braniti ogromno državo in zato izbire, ki jih imaš, in razpoložljiva sredstva niso dovolj, poleg tega pa je to pasivna odločitev. In drugo vprašanje je, kako prekineš ukrajinsko proizvodnjo, ker se večina sestavlja v Ukrajini in tako dalje, vendar je odvisna od zahodne podpore in deloma od proizvodnje, ki je razpršena po Ukrajini. Različne zahodne države, širitev na druge države bi bila samomor, razen če ni blef. Jaz sem študiral teorijo iger, ne. Veš, katera bi bila najbolj tvegana možnost za Putina? Tista, ki bi ga lahko stala največ ali bila popolnoma uničujoča? Napad na NATO. Ker če se veliko držav dobesedno ustraši, se vse skupaj zlomi. Če pa se zmoti in se vsi združijo, je to praktično uničujoč scenarij za Rusijo. Torej, je to vse ali nič, grem zraven ali odstopim, to je edini način, ki bi lahko ustavil podporo Ukrajini. Obstaja notranja razpoka, eskalacija za deeskalacijo največjega tveganja z največjim uničenjem ali največjo predajo v tem primeru. Če države kot je Italija morda rečejo ne, v neposredno vojno ne bomo vstopili, je moja teorija, da do takšne razpoke ne bo prišlo. Zagotovo bi bile države, ki bi se umaknile kot je Italija, po mojem mnenju, vendar pa bi bile, po mojem mnenju, tudi države, ki bi izkoristile priložnost. Naprimer Poljska, baltske države, nordijske države in tako naprej. Tako bi imel morda manj držav vključenih, vendar bi bile vključene z vso težo, ne pa z 0,nekaj%. Ampak o tem govorijo v Rusiji, mi smo pogosto gledali rusko televizijo, vse, kar se predvaja na ruski televiziji, je vnaprej načrtovano. Vse, kar je izrečeno z razlogom. Tam resno govorijo o tem, da bi prišlo do takšne eskalacije, tudi zato, ker kako naj bi sploh ustavili to ukrajinsko kampanjo. Torej, res je, da o tem govorijo in zagotovo obstaja pritisk, da naredijo kaj neumnega. O tem govorijo skoraj vsak dan. Da bi uničili Moskvo in London z jedrskim orožjem, ali pa Pariz, ali pa Berlin. O Rimu še niso govorili. Potopiti Anglijo. Ali bomo prišli do tega? Ne, to ne bi nikoli delovalo, tukaj bi bilo treba narediti celoten velik govor o tem, kako deluje NATO odvračanje. Nihče se ne bi mogel umakniti, niti Italija, iz zelo preprostega razloga. Sile različnih držav so namerno razpršene vzdolž celotne potencialne fronte. Kamorkoli bi Rusi šli napasti z namenom provokacije, v poskusu povzročiti politično razpoko znotraj NATO,
bi neizogibno zadeli Kanadčana. Kanačane, Nemce, Pripadnike vseh evropskih držav, ki bi bili že tam. Za katerokoli vlado bi bil umik potem, ko so njeni vojaki že vstopili v boj, politično izjemno težka stvar. Samomor. Ker vlada, recimo Italije, ne glede na to, katera vlada je, se stvar ne bi spremenila. Bilo bi enako. Lahko bi bila vlada Conte, lahko bi bila vlada celo Manači, stvar se ne bi spremenila. V trenutku, ko so bili italijanski vojaki vpleteni v boj, je NATO aktiviral 5. člen. Operativno načrtovanje je v teku in jaz se umikam. Pozor, kakšne so politične posledice. Najprej, NATO zmaga, ker ne obstaja možnost, da bi Rusija lahko zmagala v konvencionalnem spopadu z NATO, še posebej v trenutnem stanju. In potem se znajdemo z Rusijo, ki nam ne more biti hvaležna, da nismo bili vpleteni, in vsi ostali, ki so vojno zmagali sami, nas gledajo z. In vi, kje ste bili? Kateri predsednik vlade bi si želel biti v takšni situaciji, izoliran od preostalega sveta? Jaz vem, jaz sem pesimist, ne zaupam tako zelo Italiji ali drugim državam. To se v Italiji glede jedrske izmenjave ne bi moglo zgoditi. Ne vem, kakšna je doktrina, že smo jih opozorili, če vi odvržete, bomo tudi mi takoj odvrgli. Tako da je vedno ta zgodba, da oni streljajo in tako naprej. Že smo jih opozorili, če si drznajo uporabiti jedrsko orožje, bo odgovor samodejen. In to velja za jedrsko orožje, pa tudi za konvencionalno. Ne obstaja možnost, da bi se umaknili, ko se konflikt enkrat začne. Obstaja pa prej. To, da stvari so bile razporejene na terenu na način, da to ni mogoče. Ni vnaprejšnjega opozorila za napad, napasti morajo presenetljivo. Če napadejo presenetljivo, ni časa za pogovor prej. In ko enkrat napadajo, smo že tukaj in se borimo, ni se več mogoče umakniti, to je praktično nemogoče. Postaviti bom vprašanje hudičevega odvetnika. Torej tudi ti ne bi mogli narediti tega, kaj lahko naredijo Rusi, kaj lahko naredijo. Lahko naredijo, glede na to, da ne morejo izvajati takšne strategije. Zdaj, ker na koncu koncev, čeprav govorim slabo o njih, ker so v tem trenutku tudi moji sovražniki, Rusi so. So vojaki sposobni, trdoživi in iznajdljivi. Kot si jaz predstavljam, oni v tem trenutku delajo kot nori, da bi našli tehnično rešitev za problem prodorov v globino in napadov na rusko ozemlje. Kakšna bi lahko bila tehnična rešitev, ki ni toliko tehnološko, ampak predvsem industrijsko dosegljiva za Rusijo? Rešitev, ki je pravzaprav ista stvar, kot jo iščemo tudi mi v tem trenutku. Gospodaren sistem, ki ga je mogoče enostavno množično proizvajati za sestreljevanje dronov. In tukaj si lahko damo duška, ker predlogi obstajajo. Tudi jaz sem tukaj. Morda jih je neskončno. Velike puške, ki izstreljujejo zložljive drone, ki se odprejo med letom in napadajo druge drone. Težava je v tem, da moraš postaviti človeka z veliko puško vsakih 3 do 4 kilometre, kar zahteva precej sreče. Se pravi, to je točkovna obramba. V bistvu je to ena od možnih rešitev, lahko jih je še več. Jaz sem pehotni častnik, nisem inženir, ne znam, te rešitve si ne znam predstavljati, vendar zagotovo obstaja, ker ne obstaja orožje, proti kateremu ne obstaja ščit. In problem je preprosto najti ščit.
To je decentraliziran napad, proti kateremu želiš centralizirati obrambo. Vendar je napad decentraliziran, obramba pa mora biti decentralizirana ali pa se prilagajati glede na situacijo, biti zelo mobilna, zelo prilagodljiva in tako dalje. Na koncu je morda najboljša rešitev celo to, da droni neposredno patruljirajo določeno vrsto. Ampak mora biti nekaj, kar je mogoče razporediti vzdolž bojne črte ali takoj za bojno črto. Ker je to edini način. Ker karkoli Ukrajinci izstrelijo proti Rusiji, mora preleteti fronto. Rusi pa morajo imeti nekaj, kar jim omogoča, da takoj za fronto ukrepajo. Prestrezati vse, kar je majhno in lahko, kar Ukrajinci pošljajo čez fronto proti ruskemu ozemlju. In to so lahko novi inovativni sistemi, lahko protiletalske obrambe, lahko so ostrostrelci, lahko so sistemi elektronskega motenja, ki si jih sam sploh ne znam predstavljati. Zagotovo na tem dela in to mora biti centralizirano raziskovanje, ne more biti veliko projektov, mora biti nujno en sam, ker to je tisto, kar Rusi znajo delati. Združiti zmogljivosti in se na nacionalni ravni osredotočiti na to sredstvo ter ga na to množično proizvajati. Po mojem mnenju poskušajo narediti prav to, ker je to edina možnost. Vprašali bodo Kitajce, edine, ki lahko zagotovijo satelitsko pokritost. Tehnologija, umetna inteligenca, Rusi ne obstajajo, torej sploh ne obstajajo, niso niti na radarju. Torej, v tem smislu edini, ki jim lahko resnično pomagajo v tem pogledu, tukaj z vidika analiz, tudi za analizo, kam bi lahko preleteli ukrajinski droni, katero pot bi ubrali, ker lahko uporabiš umetno inteligenco. Po eni strani analizira, katera je najboljša pot glede na položaje mojih obramb, po drugi strani pa skuša ugotoviti, glede na položaje mojih obramb, katero pot boš izbral ti. In tako lahko bolje racionaliziraš vire. Oni teh stvari nimajo, so popolnoma... Lahko bi jih poskušali dobiti od Kitajcev in obok bi jih lahko poskušali dobiti tudi od koga drugega. Ker tukaj govorimo tudi o zasebnih podjetjih in zasebna podjetja po vsem svetu so občutljiva na gospodarske razmere. Nekdo, ki je dovolj dobro plačan, bi lahko tudi to storil. Pristati na sodelovanje, zagotovo tudi na tem delajo. Hvala torej zadnje res vojaku, ker oni niso sposobni tako odgovoriti. In vemo bolj ali manj, da Ukrajinci vseeno ne morejo voditi te kampanje na dolgi rok. Ali res verjameš, da bo Putin septembra, oktobra izvedel mobilizacijo? Ker jaz ne vidim velikih rešitev. Tudi samo za zavzetje samega Donbasa, iskreno, datum, ki so si ga zadali, 15. november, verjetno bo Elon Musk prej prispel na Mars, kot pa bodo oni zavzeli Donbas do 15. novembra. Iz tega ni izhoda. V smislu, da ukrajinska strategija, čeprav je učinkovita, vseeno ni strategija, ki bi ti zagotavljala zmago. Lahko spodkopavaš podporo, ustvarjaš težave in tako naprej. Ampak če na drugi strani ne popustijo, se so Rusi tudi precej znani potem, da vztrajajo in potem morda najdejo odgovor čez 1 leto. Ne vidim vojaške rešitve, ne verjamem, da imata obe strani na terenu sposobnost uresničiti svoje cilje. Tudi če rekrutira 500.000 ljudi, to ni konflikt, ki bi ga lahko dobili z vojaškimi manevri. To je konflikt, ki ga je mogoče dobiti kvečjemu z izčrpavanjem. Ko so viri ene od obeh strani, enega od obeh nasprotnikov, izčrpani do te mere, da ne more več niti ohranjati trenutnega stanja na terenu, ko enemu od obeh vojsk ne bo več prihajalo gorivo, ne bodo več prihajale municije, ne bodo več prihajale okrepitve. Takrat bodo vojaki preprosto začeli hoditi domov. To je konflikt, In to se je zgodilo leta 1917 z rusko vojsko. Preprosto so odšli. To sem opazil, Đorđo, ne? Obe strategiji bolj ali manj ciljata na zmanjšanje ljudske podpore. Rusi to počnejo na bolj neroden način, torej pošiljajo jih na mraz v upanju, da bo to zlomilo ukrajinsko voljo.
Kaj sem pa opazil pri ruskem odzivu, ker je treba povedati, da je Putin 4 leta uspeval, da Rusi niso občutili vojne. To je bil malo učinek Afganistana za nas, ali Irak. To je bila oddaljena vojna, ki nas ni zadevala. Odziv, ki sem ga videl pri mnogih Rusih glede kriz, ki so vseeno minimalne v primerjavi s tem, kar se je dogajalo Ukrajincem, je bil precej histeričen. Tudi zato, ker niso navajeni. Mislim, da so imeli Ukrajinci 4 leta in pol časa, da so se dobesedno navadili na bedo in življenje v strahu. Medtem, ko se to Rusom dogaja zdaj, niso imeli tistega obdobja prilagajanja, vse jih zadene naenkrat. Ni postopno. Je šok, nenaden udarec, za katerega ni nujno, da ga bo prebivalstvo sposobno sprejeti. Tudi zato, ker gre za zelo osebno zadevo. Predstava, ki jo ima Rusija o sebi, ki jo imajo Rusi o sebi, o tistih, ki jih vodijo, o tistih, ki imajo oblast, opazim, da vsi kritizirajo, vendar nihče nima poguma govoriti o Putinu samem. Vedno se kritizira, ampak čigava je krivda za protiletalsko obrambo. Zakaj nihče ne odgovarja? In podobne stvari, gleda se naokoli, nikoli pa navzgor. To sem opazil tudi v blogosferi. Ampak odpornost ruskega naroda je granitna, v smislu, da jim je lažje zatiskati si oči in ne gledati. Ne sprejmejo, da so vse naredili narobe. Torej, oni dobesedno skrijejo glavo v pesek, pravijo, da zaupajo vodi in čakajo. Čakajo, dokler jim ne začne goreti pod nogami. Granitna odpornost je posebna po tem, da granit prenese izjemno močne pritiske. Potem pa nenadoma eksplodira, se v hipu zdrobi. In to je tveganje za družbeni kolaps. Družbeni kolaps Rusije, ki me iskreno povedano straši. Ne zato, ker bi se bal jedrskega holokausta, niti se ne bojim, da bi ruske bombe pristale v rokah teroristov. Bojim se hord lačnih Rusov, ki bi se zgrmili k nam domov, ker so lačni. Imeli bi 2 državi v popolni krizi, Rusijo in Ukrajino. Skupaj je to 180 milijonov ljudi. Niso jih lahko obvladovati, Rusijo smo že videli v 90-ih letih. In po mojem mnenju bi se bolj potegnili tudi Belorusijo, ker je ekonomsko povezana z njima. Absolutno. Zato iskreno upam, da se bodo, preden se rusko prebivalstvo prebudi in naredi kaj neumnega, prebudile ruske oligarhije. Da se zavedo, da bomo, če ne bomo ukrepali tukaj, izgubili vse. Upam na palačni udar. Hvala. Najverjetneje se bo nekaj zgodilo znotraj sistema. Ti povem, v zadnjem času prihajajo ven, poleg tega, da vsi komentirajo veliko bolj svobodno, kritike so, ne dajem jim absolutne vrednosti. Pred nekaj dnevi je ruski novinar dobesedno rekel, Putin mora odstopiti. To je bilo nepredstavljivo. Če bi to rekel pred nekaj meseci, bi ga vrgli skozi okno. Tudi vojaški blogerji, ki analizirajo situacije, pravijo, nikamor ne gremo. Tudi če želimo rekrutirati še dodatnih 500 000 mož, kar to je ta številka. Govori se, tudi če želimo rekrutirati še več, tudi če koliko mož želimo žrtovati, da zavzamemo kvoto 243, koliko želimo žrtovati, da zavzamemo Donbas. In ko jo zavzamemo za ceno še dodatnega 500 000 ranjenih, mrtvih in tako naprej, kaj smo s tem rešili? Kaj? Verjemite, to pravijo oni sami. Pokazal sem vam to v prejšnjih prenosih v živo. Jo zavzamemo, žrtvujemo še dodatnih 500 000, mislite, da bodo Ukrajinci odnehali? Da se bodo predali, ker smo zavzeli Kramatorsk in Slovjansk? Ne morejo najti rešitve, skoraj se zdi, kot da gremo naprej kar tako. Ker ni prave rešitve in nihče nima poguma, da bi ustavil to plas, ki se dogaja, kliniki je ne morejo ustaviti, lahko kvečemu poskušajo metati polena pod noge. Ruski mehanizem in rdeči sami grejo naprej, skoraj po inerciji, skoraj zato, ker smo zdaj že v tem. In nihče na visokem položaju nima poguma, da bi rekel, v redu, bila je napaka, ustavimo se. Nobene rešitve. Pravzaprav v trenutnem stanju na tvoje vprašanje odgovarjam, da mora
Putin nujno nekaj storiti, ker sicer je občutek, da nima več krmila v rokah. Torej, on je avtokrat, on mora najti rešitev. Bojim se, da gre za veliko mobilizacijo. Edina stvar, ki jo lahko naredi, je ta slavna mobilizacija. Mobilizacija, ki v praksi ni, ki bi prinesla veliko. Ker poleg tega, da bi še dodatno odvzela delovno silo industrijski proizvodnji in povzročila zastoje v organizaciji teritorialnega usposabljanja vojske, Ne bo naredila ničesar, ker je število vojakov, ki jih je mogoče logistično podpreti na fronti, pač omejeno, ne moreš jih poslati več. Na voljo boš imel več rezerv in v teoriji boš lahko znova posegel po človeških valovih. Človeški valovi pa, kot smo videli, trčijo ob znameniti zid dronov. Če ne najdejo rešitve, kako uničiti veliko število dronov vzdolž fronte. Tudi če imajo na voljo 500.000 rezervistov, to ne bo rešitev. Putinova težava bo, da če izvede mobilizacijo jeseni, ravno v času, ko se začne hladiti. In Ukrajinci uspejo poskrbeti, da bodo letos Rusi tisti, ki bodo trpeli zaradi mraza. To bi lahko bil trenutek, kot si rekel ti, Rus, presenečen z gorečo zadnjico, čeprav je glavo skril v pesek, se odzove in nekaj naredi. Hvala. Morda kaj neumnega. Jaz bi rekel, ja, to, kar vsi malo spremljamo, ampak tudi nekatere poteze, ne. Blokade interneta, VPN-i, to in ono, vse to so poteze, ki so namenjene nadzoru mnenja množic, recimo zmanjšanju. Nadzor, ki ga imajo tudi vojska, blogerji in tako naprej, nad komunikacijo glede vojne, saj so postali vedno bolj kritični in tako naprej. In vsi nekako opažamo, da Peskov neizogibno spreminja tudi terminologijo. V zadnjem času je izjavil, to je vojna, ni posebna operacija. Kar je tudi način prilagajanja javnega mnenja na nadaljne, recimo, odločitve in tako naprej. In v zadnjem času se govori o vrnitvi k širitvi in mobilizaciji. Praktično vsi to pričakujejo, skratka, da bo prišlo na dan. Zato je razumljiva tudi časovnica ukrajinskega napada. Polto zagotovo tudi zato, da se zmanjša del podpore in s tem zmanjša Putinova sposobnost, da sprejema in vsiljuje takšne odločitve. Praktično vsi to pričakujejo, tako znotraj Rusije kot zunaj nje, saj so Rusi znani po tem, da podvojijo vložek, ne pa da naredijo korak nazaj. Če je prišlo do napake, jo raje podvojimo, ker jih nismo uporabili dovolj. Za vse te tečneže, ki jih vidim, ljudje, Rusija se bo sesula tukaj, ne. Pravzaprav pravimo, da z uporabi dronov in z novimi strategijami to sploh ni več vprašanje številk. Ni milijon ali pol milijona vojakov, tisto, kar ti omogoča osvojiti Ukrajino. To so tehnološke rešitve, manj potratne, bolj nadaljavo, kot pa uporaba ljudi na terenu. Ne verjamem, da imajo Rusi ljudsko voljo ali želodec za še več let vojne. In ne verjamem, da imajo Ukrajinci človeške vire za ponovno osvojitev ozemlja. Zato je najboljše, da spodkoplješ tla pod nasprotnikom. Pred enim letom smo govorili o strateški izničenosti, jaz ne morem doseči svojih ciljev, poskrbim, da jih tudi ti ne dosežeš. Kaj želimo narediti? Želimo tako nadaljevati? Po mojem mnenju je ta strategija boljša, ti to veš, jaz pa sem bil leta 2023 napadalen. Mislil sem, da je obrambna naravnanost najbolj pametna stvar, vendar ta nova pogruntavščina z droni, upam, da Zelenski ni naredil škode s to izbiro med Siskiem in Fedorovom, ker so bili, po mojem mnenju, zagotovo našli ključni element za uspeh. Ne za zmago v vojni, ampak da bi Rusom preprečili nadaljevanje njihove, kar je bilo po mojem mnenju najpomembnejše. Ker potem sprejetje pride najprej med voditelji, misli, da smo povedali
Vse spodaj boste našli seznam virov, vključno z raziskavo, če želite analizirati, tudi z ekonomskega in matematičnega vidika, škodo, ki jo je utrpel ruski sistem. Za ostalo sledite polkovniku, sledite meni in bomo še naprej govorili o tej vojni, ter bomo videli, ali bo kdo od naju našel druge rešitve za prekinitev statusa quo. Vedno ostaja črni labod, prejšnji prenos v živo, ki smo ga naredili s Kapitinijem in Morom, torej ukrajinska odvisnost od zunanjih sil, ki se bodo v naslednjih 2 letih spremenile. Hvala. Tem pa jaz popolnoma ne zaupam. Govorimo o strankah v Angliji, Telon di Frontoj, Landel in Pen v Franciji. Kar je po mojem mnenju eden od dejavnikov, ki verjetno Putina nagibajo k odločitvi, da jo nadaljuje. Približno recimo datava proti Donbasu, v upanju, da se bodo politična razmerja v Evropi spremenila in da bo ta sprememba bolj ugodna zanj in manj za. Hvala vsem. Spremenijo politična razmerja v Evropi in da bo ta sprememba bolj ugodna zanj in manj za Ukrajino. Ne vem, če želiš še kaj povedati za konec. Ne, in potrjujem to za konec. Hvala, Putinov cilj ni Kramatorsk. Tudi vsi izvesti mobilizacijo. Hvala vsem. Samo zato, da zagotovijo vojski potrebne okrepitve za nadaljevanje napadov proti Kramatorsku, ki se končajo, kot smo videli. Njegov pravi strateški cilj je ločiti Evropo od Ukrajine. Da bi ločil Evropo od Ukrajine, mora voditi hibridno vojno, prestrašiti prebivalstvo, prepričati ljudi, da ni smiselno podpirati Ukrajine, da ni v interesu nikogar, da bi podpirali Ukrajino. Torej, da glasujejo za tiste stranke, ki so nagnjene k spreminjanju politike. Potem sem opazil, Đorđo, povečanje te retorike, poleg napadov, ki so se zgodili tudi meni. Tista znamenita zadeva z Roskomnadzorjem in podobno. Opazil sem, da se je v zadnjih 8-9 mesecih to zelo ukrepilo. In to vidim tudi po vedenju tistih, ki so proruski. Ta stvar tam in da je postala tudi bolj groba, ja. Bolj agresivna, bolj groba in postala je veliko manj sofisticirana. Napadi so postali bolj grobi. Ja, bolj agresivna, bolj groba. Postala je veliko manj prefinjena. Osredotočajo se na nekatere, ki še vedno podpirajo Ukrajino. To sem opazil skoraj povsod. Tip, za katerega vem, da je delal portrete in je bil ubit na Poljskem, umorjen in tako naprej. Ja. Hvala, da si omenil, kakšno težo je lahko imel en sam človek za vse. Delal je take slike, hvala lepa, opazil sem. Hvala vsem, dober tek, hvala lepa polkovniku Stirpeju in se vidimo, že gledamo s pico pred vsemi. Jaz si želimo gledati tekme, polfinale in finale. Tako da, hvala vsem. Hvala predsedniku Madalunu za novo predstavitev države, geopolitiko, zgodovino in kulturo. Hvala vsem skupaj. Živijo Mirko. Dober večer vsem. Vsem skupaj. Živijo Mirko, dober večer vsem.